Člani turističnega društva Sodražica so v sodelovanju z občino Sodražica in mladinskim klubom Sodražica prižgali božični ogenj in s tem vstopili v praznični december. Kot drugod po Sloveniji je tudi Sodražica zableščala v soju decembrskih lučk in veselega dogajanja na trgu. Zdaj je Sodražica dejansko zasijala ne samo v lučkah, tudi jaslice so se razsvetlile, imamo tudi prižgan božični ogenj in še narava nam je lepo, bom rekel, okrasila ta ambijent z temi snežinkami, ki danes padajo tukaj med nas. Ob prižigu božičnega ognja je tam potekala še razstava poprtnikov. Prvi razstavo poprtnikov, ki ga že tretje leto zapored pripravlja sekcija poprtnic v okviru turističnega društva. Poprtnik ali župnek je obredni božični kruh, ki ima bogato zgodovino in se uvršča med nesnovno kulturno dediščino. Domnevno poprtnik izhaja še iz predkrščanske dobe. Prvi zapisi o njem pa se pojavljajo že v 17. stoletju. Po zapisih sodeč naj bi poprtnik imel toliko ptičev na vrhu, kolikor je bilo v družini otrok, ali pa toliko, kolikor je družina štela družinskih članov. Ob prižigu božičnega ognja in odprtju razstave poprtnikov se jim je pridružil tudi predsednik Turistične zveze Slovenije Pavle Hevka. Uživam v raznovrstnih poprtnikih, čudoviti ljudje, odlična prireditev.